lahko premišljujete, kako bi izkoristili predragocene proste vikende, ki jih je med nami povedano vse manj, vam mi lahko prišepnemo, da je kotičkov po naši prelepi deželici več kot dovolj. Naša ekipa je naredila že kar nekaj kilometrov po dolgih, širokih, ozkih in prašnih cestah. Se podala v tujino, tokrat pa bi vam radi namignili, da pravzaprav za pravi oddih ni treba prav daleč. Kam pa so se podali naši stalni popotniki, ekipa Navigator in družina Vrtačnik že v naslednjem prispevku. Naša stalna popotniška druščina si je za eden izmed avgustovskih vročih poletnih vikendov izbrala pot na Gorenjsko in v dolino reke Soče. V objemu slovenskih gora se nahajajo resnično zanimivi in lepi kraji. Vsak od njih ima svoje posebnosti in sebi lastno zgodovino. Naš prvi postanek je bila Kranjska Gora, turistično središče Gorenjske, ki vas očara tako s poletno, kot pomladansko in jesensko podobo in čisto naravo. Edini kamp v neposredni bližini centra Kranjske Gore, ki sicer nudi izredno varno, prijetno in ekološko kampiranje in bivanje v naravi, je Natura Eko Kamp. Prijazni gostitelj in lastnik kampa Zoran Sordjan nas je z lepo dobrodošlico pričakal ter nas gostil preko noči. Razkril nam je tudi svoje smele načrte za razvoj in širjenje ponudbe v njegovem kampu. Dobrodošli v Natura Eko kampu Kranjska Gora. Nahajamo se približno 500 metrov od vasi, centra vasi Kranjske Gore. Naš kamp je star približno 2 leti. Je v kontekstu naše kmetije. Kot vidite, imamo kmetijo s prostorom za kapiranje. V tem je razlika med našim kampom in ostalimi kampi. S tem, da imamo še v našem kampu dosti eksotičnih živali, kot so arabski konji, severni jeleni. Tako da vsi gosti, ki so v našem kampu, so dobrodošli in lahko pogledajo naše živalice. Kapaciteta našega kampa je približno 150 ljudi. Kot vidite, imamo še turiste, kamperje in tudi prikolice, tako da so dobrodošli v tem konceptu. Naš kamp se ponaša z nazivom Eko kamp. Razlika med Eko kampi in ostalimi kampi je to, da mi nismo priključeni na komunalije oziroma na elektriko, ki je v lasti države. Pridobivamo sami električno energijo z sončnimi panelami, isto tako se gremo vodo z sončnimi panelami. Voda je prihaja iz našega lastnega izvira, tako da vse, kar je, je iz naravnih virov. Poleg tega je naš kamp idealno izhodišče za različne športe, kot so trekking, kolesarstvo, različni pohodi v hribe. Obenem ponujemo v koncu sezone trekkinge severni jeleni, kar pomeni, da lahko turisti najamejo severnega jelena, natovorijo ga za svojim tovorom in potem imajo različne izhodišče proti karavankam ali pa proti Julijskim Alpam. Kranjska Gora je oddaljena od našega kampa približno 500 metrov, tako da gosti ne potrebujejo hoditi v mesto s svojim avtom. Približno so 3-4 minute oddaljeni do centra vasi. Gost, ki objema naš kamp, daje prijetno senco in poskrbi za vsaj 10 stopinj nižjo temperaturo. Predvsem pa vabljeni vsi tisti k nam, ki v takih razmerah težko spite. Garantiramo, da se boste tukaj v popolnoma naravnem okolju povsem spočeli. Ena od zanimljivosti kampa je tudi drevesni šotor, ki ga ne bodo veseli le otroci, ampak tudi vsi mladi po srcu, saj boste na ta način lahko malce nagajivo presenetili svojo boljšo polovico. Konec bi povabil vse gledalce oddaje Navigator, da se nam pridružijo in v živo prepričajo, zakaj smo drugačni in zakaj se nam vračajo zadovoljni gosti.